Na voljo sta spet dve kategoriji. Knjiga in vesolje. In trije možni odgovori. Vesolje? Vesolje je velik. Vesolje, vesolni, to je... Knjige so pa dobre. Knjige so lepe. Razen, kjer je največja, najsvetlejša zvezda, jaz neč ne vem. A ne, vesolje je veliko. Ne, knjige. Knjige radi beremo, ti ful rada bereš knjige, jaz tudi ona, bralne značke. Samo vprašanje, ja, knjiga. Knjiga ali vesolje? Knjiga. Ne, vesolje je preveliko. Vesolje je preveliko. Vesolje je preveliko, ja. Knjiga. Deva knjiga, ja. Knjiga. Knjiga? Naj bo knjiga. Ok. Trije možni odgovori so... Mali princ. Postržek. Harry Potter in kamen modrosti. Vprašanje pa je, katera od navedenih knjig je bila prevedena v več jezikov. Čas teče. 75 sekund. Zdaj, Harry Potter je spet... To je moderna knjiga. Ustržek je ful stara knjiga. Ustržka smo gledali narisanke in filme v italijanščini. To je res, Ustržek je 100-letna knjiga. Ampak Malega princa pa tudi beremo osnovne šole. Moji starši so ga imeli Ustržek. Harry Potter je pa kamen modrosti. Mali princ. Mali princ imajo zdaj v osnovni šoli. Ne, Mali princ. Ja, ma preveden je bil ful, lej, v kolikih jezikih. Ne, Ustržek je, sigurno je Ustržek. Ustržek je starejši, Ustržka smo gledali v italijanščini, v ne vem čem sem. A ti so bile risanke italijanske. Pa se vsem. Ne, Ustržek je. Ustržek je. Ne, deva nekaj na Malega princa za zihar. Ustržek je. Mali princ je angliški. Ustržek je. Ne, če ga ima v osnovni šola, še zdaj, valjda se ga učijo, to posao, to je ful znam, no? A Ustržek je star... Ne. Res ne? Ne. Čakaj, ampak Ustržek smo ga imeli mi, naši učitelj. Mali princ smo samo v osnovni šoli brano. Ustržka je bilo pa vse živo, pa tudi otroc ga še zmer bera. Kamen modrosti, to je pa novo, to pa je tako... Pa tudi... Ne, smo kamen modrosti, jaz nisem bravo. Ustržek je še... Ne, a dava kaj na Mali princ. Ne, zihar, dava nekaj na Malega princa. Eno... Malenkost, dva. Ne, ne. Saj dva, no. Štiri. Čas se je iztekel, katera od navedenih knjig je bila prevedena v več jezikov. Mali princ Ustržek ali Harry Potter in kamen modrosti. 36 tisoč evrov je pogumno položenih za odgovor Ustržek. Znakaj. Nenjaj. Stukaj. Stukaj Ustržek. To je lepa knjigica. Ja, ful je lepa, ja. Pa on je tudi lep, kaj govorim. Ne, bo Ustržka smo v otroštvu, vsi smo ga gledali in risanke in brali in filmi so bili. Ne vem, 100-letna knjiga. Več priložnosti je imel za prevode. Več časa je že na tržišču. Harry Potter pa sploh ne, ker je... To pa mi nismo obratmani. Ampak je Harry Potter en rekorder, vem, da je. Ja, ampak mislim, da je v filmih. To je samo ena knjiga, ni to samo ena knjiga. Ne vem, če je knjiga. Spremeniti se ne da več ni česar. Jokerja sta že porabila. Bo čez kakšne druge daje polovičko? Ne bo šlo. Ne bo. 36 tisoč evrov na odgovoru Ustržek, katera od navedenih knjig je bila prevedena v več jezikov. Zanimivo vprašanje, kaj? Prav zanima, pa pogledajmo. Vse sva dala na Ustržka. To je noro. Ustržek, kaj pa? Bravo, odlično, dobro upravljeno. 36 tisoč evrov gre v naslednje vprašanje. Ali lahko nadaljujemo? Ja. Šesto vprašanje. 36 tisoč evrov torej leži na šestem vprašanju. Sta pripravljena? Ja.
Odlično. Prosim, da ostaneta v pripravljenosti do prihodnjega tedna, ko se vidimo in slišimo in srečamo zopet, drage gledalke in dragi gledalci, v našem kvizu Denar pada. Zaenkrat odlično.